Najprestižnejši naslov Evropskega zmagovalnega zbora si je med petimi najboljšimi zbori pripel zbor Švedske, ki je lani zmagal prav na evropskem tekmovanju v Mariboru. Ker so takšna tekmovanja odprta tudi za pevce zunaj Evrope, se tekmovanj pogosto udeležujejo tudi pevski zbori iz oddaljenih celin. Tokrat smo slišali dva japonska zbora in zbor z Filipinov. Zborovska glasba, ki jo mi poznamo, je nekako evropske tradicije, ki jo pač Japonci drugače razumejo ali pa čutijo kot pa Evropejci. Ampak je pa zelo zanimivo, kako nastaja njihova zborovska glasba, je tudi zveni bolj po njihovo, čeprav je komponirana na pač tak bolj evropski način. Sočasno z evropskim zborovskim tekmovanjem je v Mariboru potekalo že 22. državno tekmovanje Naša pesem, na kateri je leto sodelovalo 22 slovenskih pevskih zasedb, od tega jih je 5 prejelo zlate plakete. Najboljši med zbori je komorni mešani zbor Megaron Ljubljana z zborovodjo Damjanom Močnikom. Nagrado za najboljšo dirigentko zbora, ki je prejel zlato plaketo in osvojil drugo mesto, je prejela zborovodkinja Helena Fojkar-Zupančič, ki vodi zbor Svetega Nikolaja Litija. Najprej poskušam izbrati program, za katerega se mi zdi, da bodo pevci začutili, da ga bodo lahko dobro izvedli. Izbiram program, pri katerem se mi zdi, da bo zbor lahko napredoval, da bo naredil korak naprej, enako pa tudi, da bom lahko jaz napredovala. Iz Maribora, kjer je tradicija zborovstva še posebej močna, letos na Naši pesmi ni bilo predstavnika. Spominsko razstavo in poimenovanjem ene od vadnic v Unionski dvorani pa so se v Mariboru poklonili pionirju mladinskega zborovstva, pedagogu in zborovodji mladinskega pevskega zbora Branku Rajštru, katerega poslanstvo danes uspešno nadaljuje in nadgrajuje zbor Karmina Slovenika.